Ej, zdaj, ko sem pomislil nazaj, ko sem začenjal, ne, če se ti spomniš. Ko sem jaz začenjal, ti si že delal malo nekaj časa, ti pa Bučan, mislim, da ste imeli neke evente pa neki. In mislim, da smo imeli en nastop skupaj in si me klical, če grem na en nastop. In ja, ok, in Bučan bo vozil. Jaz Bučana še nisem poznal, nič nisem vedel o tem. A se ti spomniš, ja, mislim, da, da te je klical? A da si ti iznorel, ne? Ja! Ja, ja. In on... znorel. Ja. Ja, in tako, tako Bučan mene... Predstavo je celo zgodbo Bučan. Ja, jaz sem sedem v avto in vse to. In on kliče Tina in govori, ja. Mislim, da sem bil v Mariboru, takrat, ko sem študiral v Mariboru. In to bi bil nastop tudi, mislim, da nekje. Da me poberejo v Mariboru, ampak Klemen je toliko dobro odigral, pa tudi toliko dobro je argumentiral vse tako, ej, moram ti nekaj povedati. Ta stare, a ne, nem se odpelala nekaj. Ja. Koga ne, si ti meni dal v avto? Tako nekaj, tako ja, še. Tako, ja, in zdaj tole res ni v redu. Ja. Ne, mi zdaj moramo rabiti, zamenjava rabimo. Ja. In je že kličen zamenjave. Tako nekaj ful. A ja, on tako, je ampak, zašpilo, da se te podpelal. Ja, ja pa tako jaz nisem, jaz sem sam sedel v avto, noter, on je rekel, ej, jaz, in je začel to cela, cela dela. Ne, sem je tako, to je krati ful smešan in bogi tin. Ja, ja. Jaz sem res, verjel sem mu, jaz sem itak ful naivan, jaz vse te stvari verjamem takoj. Ker najprej tako, to me zeba, ampak ker ima toliko argumentov, pa tudi toliko ima eni detajlov, ja, ja, ne, včer so ga videl v mestu, ba je, da je nekaj pil, ja. Ampak pol, ne, se ba je, da je šel spat ob štirih, ampak zdaj kar tlele, neč ne trza, a veš tako, vse ful enih stvari ni tako. Ne... Ful je na pletu eno zgodbo, ja, ja, ja. Ja, ja. In pol res smeš. Tako, pridemo in ti tako zato, hej, ne, tako, Fuck. Ti ni bil čist prešvican, čist bled. Ste vem, kva bomo zdaj? En rap na res 20 minut. Kje ste pa bili? Sačmo? Ne, ne vem. Mislim, da smo še v Mursko soboto celo, ali nekaj tako. No, nekaj tako je bilo, ja. Pa, mene so pobrali pa pol naprej v Mursko, ja. A se spomnite, une, ko smo imeli neko turnejo po trgovinskih centrih? Ja, ja, ja. Opel. A? Ne, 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 še prej, še prej, še prej. A se ti spomniš, kaj sem jaz tebi enkrat rekel po nastopu? Ne, kaj si mi rekel? Ne, rekel sem ti, da moraš malo več vadati. Ja. Ja. Zato, ker je Saša pač je izhajal iz improvizacije in tako je bil kao, jaz ga imam na feeling. In pol je pač kaj je včak še malo pozdravil. Star sem bil res 20, še manj, ja, ja, 19. Ja. In pol, če se kaj pozabil, si bil tako, joj, tle sem zdaj malo pozabil. In tako, včasih se je zgodil enkrat, vse se vsakmo je zgodil, ampak pol tisti nastop vem, da je bilo tako. Tisti nastop je bil grozen. Tisti pa je bil dejansko v trgovinskem, v lokalu, noter, v centru, v Mariboru, mislim, da je bilo mislim, to. Mislim, da je v Mariboru, tisti je bilo, tisti je bilo res kar boleče. Pa se ni bilo tako, ni bilo slabo, no. Sam pač tako, če bi ti recimo trikrat šel čez material, bi tako, ba, tako pa si malo improviziral, pa malo si bil na free. To je vem, da je bilo obdobje, ko si mi ti to rekel, pa sem zazvali, če smo nastopala, pa sem pa jaz ga gledal pred nastopom, na lentu smo bili. Sem ga gledal in on tam une liste, pa ponavlja, pa vse, ja. In jaz sem bil tako, in on tako, kaj, ti pa nima to še pisan. Koncept. Ja, ne, a veš kaj, mi smo delali impro in mi smo bili dobri v impro, stari, ne, mi smo bili tako res dobri in ful časa pa treninga je šlo v to in ko greš ti na odr in folk ti da in ti jih nasmeš do sonca, do sons, to je tako, si, a ja, ok, se lahko to delam, ne, sam s tem čist druga žval, sam pač nisem imel s čim za primerjanje, pa sem videl, koliko, on je čist zvado, ti ne tudi čist zvado, vse te zdaj, in potem sem rekel, jaz tudi, in odkrat naprej si pišem, vse, pa snemam, pa poslužim in sem začel delati valet. Ja. Sam spomnim se, da takrat sem des rekel, Saša, ti bi mogel malo več vadeti, pa zbi ti tako, ne, tako nekako tako, men to ni, ne, pravi, spomnim se nekako tako, men to ni vadeti, tako, kar nekaj, kar pol ni feeling, mislim, pol se tako nekako rutinsko. Vaja je men podobno, ko zelenjava, men to ni. Jaz se strinjam s tem, da je rutinsko, to mene yes, še same. Kar mot, ampak razlika zdaj je, da zvadam, pa vem, tekst pa vse, tako, ko mora biti, ne, joke, in ga imam, popa dodajam, ja popa super, dodaš, pa malo zaimproviziraš zram, pa vse to, in pa je malo razlike, to je res, ampak mora ne izhajati iz nule, ampak iz tega, ker že imam, da ok, že, joke imam 100% narejen, da deluje in pa nadgradiš, ampak ja, res je, hvala, by the way, in hvala, da si me prenašal. 10 let, ne, sej, sej. 36 let na Sašo reče, prosim jo. No, lepo, ja, vidiš. Ja, smo razrešili eno dilemo. To! Že. Zdaj se lahko nazaj družimo. Imam pa, imam pa še eno smešno zgodbo, ko si bil star 19, po moje. Yeah. Vojen si imel tretji nastop v življenju. Okay. Stand up. In tako smo nekaj šli in tam gremo ne, na bencinski pa kupimo. In tako Sašo kao, ja, te sendviči po nastopih. Sem že kar naveličan. Pa je tako, tri nastope imaš model. Ga, on pa že tako, joj, te sendviči po nastopih, skozi jemo, je. Prvo res tako, Sašo, tri nastope imaš, on pa že čisto naveličen. Že tako, že malo
v danu življenje, skozi ti sendviči, pa pa bebe nas lečejo, hočejo nas v sobo spraviti, ni še. To se nič ne spomnim. Ampak ja. Nekaj zdaj tudi, kada razmišljam, kaj kakšen novo pride, vem, da je enkrat imel drugi nastop v življenju, bilo je v nekem lokalu in on tako, ki je backstage, pa tako res, backstage, nekaj se moram preoblečiti. Mene hecno, ko kjer veš par nastopov, pa pa, kak je pa s honorarjem? Za tebe ga ni? lahko te pa plačamo po smehu, to pa lahko. Tako da, to pa komod. ja, še hujše, če ti že v štartu reči, kao, zate, ne, zate vam popust. Kao, zate, Aleš, popust. Sam 100 evrov, zate. Drugače vam 500 evrov. Ja. Se pravi, da po biznisu vprašajo. Morajo vprašati po biznisu, pa jim razložiš, kako je. Sam je pa res, da so ful manj kritični, kot imam feeling, da smo mi bili, ker smo bili toliko neizkušeni. Ampak je pa, mislim, da so se z Bergantom enkrat delali norce, da novega komika prepoznaš potem, da pride na odr, takoj, nič nima niti joke, še razdelenega, pa pride na odr že v rekalcu, pa v spodnji majco. Pa takoj pod drugim nastopom ima že fotko profilno na Facebooku spremenjeno. Ja, z mikrofonom, z mikrofonom, ja, iz desetke ali pa neki. Ker na fotki se ne vidi, kak je bil nastop. Če je bil dober nastop, objaviš video, če ga imaš, ne? Ja. Če je bil slab, objaviš fotko. Fotko. Ker tam si, jej! Tu so se ful zabavali. Ja, sam moramo se zavedati, da to izhaja iz tega, da pač hočeš, da te bebe prepoznajo. In, če imaš celo z mikrofonom, ti nekaj pomeniš, če si pa tako nekaj na računalniku, nekaj, ne vem. ja. Jaz vem, da sem imel spletno stran po moje pred prvim nastopom že. Sem imel že spletno stran. A res? Ja. A prvo ti stvar. Si bil en tati? ja, in tudi rekel, da sem imel na prvem nastopu. Jaz vem, ko smo imeli delavnice, ne, pred tebe, ne, se tako smo začeli, Kuzman, jaz, Papič. Papič je že imel par nastopov pred delavnicami. On je imel solo show. Solo show pred delavnicami. tako, pred, in jaz sem videl to in sem je tako, le tega mulca ima kar eno uro nastopa, pa sem, ja, prvi nastop je bil že eno uro pa pol. Nekaj. Ampak meni je bilo tisto, ko smo prišli na delavnice, pa bil Papič in Bobi, pa mislim, da sta oba dva imela lajbilče, ne? Se pravi, brez rokavnik. O tak, jaz nijem lajbilča, kot to bi. Jaz nisem vedel, da moraš priti lajbilča. Veš tak, pa sem videl Kuzmana, ko zgledal kot klošar. A je, on še slabše, veš tak. tak. Kuzman je bil res fenomen, v bistvu, zato, ker on je bil prav tako, kada iščeš frekvenco na radiju, on je bil res tako, I love you, baby. In tako krenka, Krenkrat se je najdla, tako krenkrat ga je poštekal. Ja, pred tem je bilo tako prav, kar nekaj nisi vedel, kaj govori, pa pa krenkrat je pa najdel frekvenca. Tako, ja, ful je... On je ful hitro formulo si najdel. Ja, analitično. Ja, ful je analitično. Človek in je tudi, ne, to ne gre, to ne gre, to ne gre, to gre, ok. Ampak tako moraš delati, ne. Če kakšni mladi gledajo, kaj bi radi bili komiki, moraš gledati, kaj funkcionira, pa kaj ne, pa zakaj ne, pa če to pogledaš. Pri novih jaz najbolj mi gre na živce, ko ima 5 minut ali pa 10, ko mu gre. In je povedal dvakrat, ali pa trikrat, pa mu gre. In pol gre, ne, za to čisto novo. Ja. Daj, govor tist, kar si... Ne, to že folk ve. Pa ne, ben ne ve, še tisti, če bi šel na isto publiko, ko si prejšnjič, ne bi vedel, ker pač ne igraš vloge, sorry, ne. Ja, ja. Daj, sam eno in isto drila, da bo ful Zdaj dobro si, in mej 20 minut in je to. To je tak tisto. Ne očakani so. Ja, pa ne, jaz bom, ne veš, ko ti se jaz nočem govoriti, veš. Če je dobro, smešno je. Ne, veš, ne čutim. Dobro, v redu, pa daj novo. Ne, danes pa ni šlo tako dobro. Ja, ni šlo, zato, ker si pač spet čel novo, govori, povej ti, kaj si prejšnjič. Saj prvih 2 minute me je stari. A ne, tako, ker prideš čez novo foro. Začetek, konec, mej novo, pa mislim, mej staro. Mi smo stari zdaj, ne. Mi smo stari, zgrnjeni. Škoda bi vsi mogli, se veš, da malo smo to, ker... Ker, ko smo bili mi mladi, nam je, ko so nam kakšni te gledališčniki govorili, ne, pa to moraš, pa smo bili, mimo pa se vaj. Veš, zdaj smo mi to, ne. Mislim, jaz bi sam še dodal glede honorarjev, da... Dost ga ni. Ne, za mlade. Ne, mislim, tako se mi, jaz vem, da sem kar hitro začel dobiti honorarje, zato ker je pač bil tudi ta drug čas. Takrat prvi nastop, ki sem ga imela z Bučanom na Metelkovi, sva že imela mi do svoj šov, kjer je prišlo najmanj 70 ljudi. Vsak je plačil 3 evre, se pravi, bilo to nekih 200 evrov in mislim, da so dobili vsak 100. Se pravi, tako je, ne, 100. Wow, 100 evrov za nekaj, kar bi delal za ston. Ampak zdaj se ne mi zdi... Ne povedati, da glas, da to bi mi delal tudi za ston. Ja, ne tega govoriti. By ampak, the way, podprite podcast. Podprite podcast, donacije. Kaj drugače delava tudi za ston. Ja. Ne, ampak sem hotel reči samo to, da za te nove, ki prihajajo, ki so tudi kakšen honorar, je v bistvu honorar je zdaj ta čas na odru, a ne?
To je v bistvu honorar, ja. To, da imaš možnost se kaliti. Tukaj en človek je organiziral nekaj za to, da ti lahko vadiš. A ne? Mislim, vadiš v narekovajih. In ko boš pa imel vrednost, da bo nek človek za tebe kupil karto, takrat pa potem tudi prav, da dobiš ta denar. A ne? Ja. Ja, ja, pa ko narediš kvaliteten, se tudi ne, da zaradi njega kupo, ampak da narediš kvaliteten 10-15 minut, ne vem, ja, ja. Se, pa se denar pride vedno. Ne obstaja, da kar, v tem biznisu ne obstaja, da kar you make it. Ne? Ni tega, ampak ko rataš dost dober, da drugi komiki vidijo, da boš v različnih okoljih isto dober, te začnejo vabiti na nastope. In potem imaš kar nekaj, boš imel tam stena, pa to, pa potem bo ena, ej, greš z mano na, za to podjetje, pa potem bo, in potem si skupnost te spreme ja. In te fura na okolj. Za vse se je tako zgodilo. Za mene se je to zgodilo, za Berganta se je to zgodilo, za Aleša se je to zgodilo. Ne? A veš, da zdaj, da poslušajo podcast, pa, ja. Pa si kar nekaj ljudi misli, pa reče, oni res mislijo, da mi je uspelo. Oni imajo tak pogovor, ne, da je pravi, da se obstaja to konstanten grind je. V bistvu ti nikoli ne zares ne uspe, zato ker jaz sem zavidel, ne vem, tudi ta korona te spet nekako resetira in smo spet tako nekako na nuli in je treba, a ne, spet z nule. Vsak scena se na novo postavlja. Vsak ja, show je na nek nula. Živo poslušaš podcast, res tega ne veš, z vami sva Sašo, Aleš in pa Tin Vodopivec. Živo, Tin. Komik, režiser, scenarist, producent, filmar, skoraj pravnik. Ja, predvsem pa on, ki piše maile čez dan. To je največji del našega dela, je tako, da nekaj tega. Pišeš nekaj maile. Človek zapljeni! Tako. Hvala za ponudbo. Žal ne moram, ker sem že zablokiran takrat. Dajmo začeti, danes jaz vem. Danes ti veš. Ja, in sicer, Aleš, Tin, kdo ali kaj je ali so škrince? So. Jaz mislim, da so. Kdo ali kaj? So. So. Škrince. A, to si pa zelo dober. Ja. Bravo. Ja. Bravo. Nožinski samostalnik. Bravo. Škrince so stvar. Stvar. Kaj? Stvar. Hrana. Stvar. Je stvar. Je hrana. Oh, Jesus Christ. Ja, boje, to je. Kaj bomo to v minuti zdaj? Gremo, fanta. Ajde, daj, da vidimo. Štopam. Ajde. Zakaj sem jaz imel v tej trilogiji edini ne hrano? Pa res. Evo, minuta odšteva. Aha, v enem izgledu gotoviš škrince. To, ja, okay. A je to sladica? To je sladic, god damn it. A je to nekaj sladkega? To je nekaj sladkega. Sploh nisem hotel delati reklame tvojemu filmu, ampak jo. Ja, pejte pogledati v kino nekaj ja. Sladkega. Škrince. To bi bilo lahko naslov film. Ej, a so škrince v filmu Tina? To pa ne vem, kako še nisem... Nisi še videl filmu. Ja. Ker snemamo prej. Škrince so... Ne, se ni tako konkretno ful nekih sladkarij različnih. Je eno Rašidov kolač, oziroma Rašidova torta. A, okay. Se pravi škrince. Ti si že jedo škrince? Absolutno sem jedo Jaz škrince. Sem že jedo škrince. Jaz bi stavil roko in nogo na to, da si že jedo škrince. A si dober zavarovan, kot to zdaj? Ne, jaz sem zihar, da si jedo že škrince. Škrince, a je to kakšen, so piškoti te po luni, tako v obliki lune? Ne, ne, in minuta je mim, nimam ratal. Ne, niso oni lunini, lunca piškoti, ne, ni gorenska beseda, to je, mislim, da beseda iz Zasavja. A to je to nekdo so, dal? Tako, to so naši več gledalcev, mi je to poslali, naši gledalci. Res? Ja, tako ene trije, mislim, da. Se pa nisem zapisal imen, ker... ja, večkrat smo dobili Santanten smo res velika dobili. Ja. Ja. Ta predlog je največkrat prišel, pa ga vsi ja. Vemo. Žal to mi vsi vemo, ker... Smo res razgledani. ker imamo probleme z alkoholom. Jaz bi samo rekel, da imamo dobro kapo. Hvala lepa. ja, dobro je. Tako jema se styling, vse je dobro. Super je. Ješ malo razmišlja, ker zdaj snimamo video, pa je začel razmišljati končen. To, da se vse skupaj jema, je zato... Ker je to nekdo premislil in to nisem jaz. Nisi? Ampak ne, to je dejansko iz štarta iz Slovenije, da vem, kjer je odaje, majca, to, ura in kapa. Sem čeprav kape nisem imel ono, takrat ono, eno drugo kapo. In jaz tak gledam, ja, daj bom tole obleko, pa tak gledam, to bilo manj veni odaje. In tak, da je dejansko to ena šala. A ni to fora, ko si tak misliš, da kostumografinje ali pa ne, jaz tak, pa dobro, to si bi jaz tudi lahko zbral. Ne. Ja. Ti bi zbral tak, da ne bi nič pasalo. Ne, pa je dobro, zelo si dobro, ja. Zdaj sem malo foš, ne. Ti si tudi vzrih, jaz pa tle v enem hudju. God damn it. Ajde, škrince, povej to. Škrince, zdaj. Ja. Ja. Škrince, nekaj sladkega. Ja. Nekaj sladkega. A je to, a je torta? Ne. Pita. Mislim, argument bi lahko bil, da je
torta 100 zaradi enega elementa, ampak definitivno noben temu ne borim kot torta. Mm-hmm. Če je to kaj? Pita. Kot pecivo, pita. Ne. Keksi niso? Niso keksi. Tako kremšnita, tako kremšnita. Veš, ko ni ne, ne pita, ne torta, ne, ne. Kremšnita, kremšnita. Ne, zelo očitno, škrince so, zelo jasno je, kaj to je. To vemo vsi, kaj to je. Mm-hmm. Vsi to vemo. Škrince. Ja, ja mi dva zgleda, ne. Ne, po tem imenom poznata, po drugim imenom. A ja, aha, po drugim imenom je poznala. Tako. Aha, tam za Savje. A je to samo v kakih posebnih priložnostih se je? Mislim, načeloma ja, načeloma ja. Neko tako recimo, pust, krov. Ja, krov. Ja, ja. Je to krov? Ne, ni krov. Ni tradicionalno vezano na priložnost, ampak bi pa rekel, da je pa mogoče vezano na lokacijo ali osebo mogoče. Wow. Na osebo? Ja. A je tako Mozartove kuglice? Ne. Ne, tako kot parkli, verjetno, za Miklavža. Recimo, ja, sam da ni mistična oseba. No. A ta prava je? Ja, tvoja. Ta prava tvoja oseba, pa moja. Vsak va svojo. A, to daš ob neki posebni priložnosti, daš škrince, baby. Ne, ne, baby. Svojemu angelu. Kva? Je nekaj se kot tvoja. To že naslednji projekt prodaješ. To daš mati tvojega otroka. Ne. Kako se vedel, da je to moj naslednji projekt? Skoraj a, zato, kar sem, a nismo pisali že. Ja, smo že to pisali. Ja, mislim, da ne vem, če bo ta, ampak upam, da bi ta, ja, tam mi še vedno všeč. To je ful dobro, ja. Ja. Ampak zdaj že, dej, najprej ja. Tega prodaj. Nekaj ja, sladkega. Ja, nekaj sladkega. Dej, ja. Škrince. Okay. Škrince. Ne, ni partnerka ali pa kaj. Starejša oseba. Aha, babica. Babica. Tvoja... Ona je to delala. Ona ne to je delala, ampak skor zihr. Je pa zmer to imela. What? A ja, to ni delala, ona kupla ona in je imela na lagro, če si ti prišel. Tako. Škrince. A ja, so to princeske. Ne. Aha. Napolitanke. Napolitanke? Ja. Ja. Bravo. To je to. Ja, a ne, kaj imajo babice, če ne napolitank? Ja, to je res. A si kje druge, kdaj jedu napolitanke? Ne, jaz si jih kupim, kdaj. One, zdaj pa on, kaj pa najbolj debel tukaj, bo pa rekel, jaz v življenju nisem kupil napolitank. Ampak ješ papir in kruh? Jem pa pir in kruh. Pir in kruh. Pa zelenjavo. Se pravi, škrince so na... Škrince so pa napolitanke, tako. Škrince ampak so pa napolitanke. Napolitanke. Z lešnikom. Ja, torta, sem pa rekel, da je, me bi lahko da rekel, zaradi lejerjev. Zgleda ka torta, sam pač suha torta, ful suha torta. Uh-huh. Ampak to je za savski, ali po savski si rekel, za savski. Za savci reče škrince napolitanke. Čaki, demo zdaj, kaj je za savje, pa to kaj je po savje. Za gorje Trbovlje je za savje. To. Mm-hmm. Ja, okay. Za Savje je tu dol, ko se pelaš, pa ne vleče signal. Z vlakom. Paskale ja. Padajo. Ja. To so škrince pravi, so napolitanke. Od Litije bi jaz rekel do Zidanga mosta, ki je neki, ni neka taka finta. Ja. Napolitanke pa bajedere, to dobiš pri babici. Bajedero, včeraj sem jo gledal, da nisem kupil pol. Nisi še dosti star, ko boš čez 60, boš imel pa zmer na eno bajedero nekje na zalogi. A jaz lahko sam povem eno zgodbo iz Zasavja. Ni bila punca, ampak zvedel sem se z eno punco fulil še kot študent in ni prebolela še svojega fanta, ki je bil iz Zasavja. In ona je bila tudi iz Zasavja. In so se enkrat pelala nekaj tam po Zasavju. Ti rekla, in... lahko med tem, ka delava to, če lahko rečeš, mat kurja enkrat v mes, ali pa nekaj. Ja. A mat kurba, kaj že ona rečeš? Mat kurba, ja. Pa se rekel, pa ja, zakaj pa ne? Ne, tam so te skale padajo in tako se peljava in tam je bila ena mini ta kamenček, ki je na cesti in tako se peljava in pač jaz naredim losov test. Naredim, in ona je pa tako, ale ne vedno ustavijo in pobral te skale, nekaj tako, tako, fuck that guy. Si ustaviš. Oh, Jesus, to je pa kar. Tako na glas je to rekla, ja bi si sam mislil na to, veš, kao tako. On je bil prav tako, on je bil heroj. Skale umikal. Skale je umikal. Oh, Jesus. To je pa kar neprijetno. In zdaj ste poročena, imate otroke. In on še vedno skale umika. Ja, še kar skale umika. Ok, cool, evo, no, zvedel sta, kaj so škrince. Vsi smo zvedeli, kaj so škrince. Mislim, res je. Prvič, ko sem nastopil, prvič smo nastopili v Trbovlju in se nam je zdaj najbolj smešno na svetu, da pridemo na odr pa rečemo, dobrodošli na stand-upi. In oni v publiki so bili tako, really? Mi bo tako, stand-upi, get it, zastavci. Kaj ne se rečejo na i. Kaj so pred cerkanci nastopili, pa je bohan, smo šli mimo table, pa je pisal unc, da je tam unec. In on reče, ja, lej, unc. In prije, kje, reče,
A škero musko najbolj poslušajo uncu, uncu. Tehno. Unc, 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 unc. No, ben se ni smel. Jaz sem jokal od smeha, zato koliko slabo je bilo. Ampak hrati dober. Ne vem, ne znam razložiti. Yeah. Oni so bili pa sam. To nima nobenega smisla. Unc, unc. Fanta, zelo na hiter moramo zdaj le zaključati. Tako da, kje te lahko vidimo, oziroma kje te lahko podpremo? Ja. Če greste na nekajsladkega.com, tam so vsi podatki, kje se trenutno verjetno vrti naš film Nekaj sladkega, v kinomotografiji po celi Sloveniji in tudi po celem svetu. Zdaj, mogoče imamo enega agenta za prodajo tujino, je rekel, da se taki naši filmi ful prodajo na Japonsko, ker jih tam sinhronizirajo. In potem zdaj, boš ti... Ja, in, ampak nime pol, a ne, vse im je evropsko, pol, ali francoski, nemški film, to je nim vse isto. Vse je tako sinhronizirano japonščino. Kjero fora. Tako da maybe boš big in big Japan. Big in Japan, yeah. Ja. Aleš? Socialna mreža Aleš Novak, drugače pa predstava mali otroci, veliki problemi in pa Slovenec in pol. Najdete vse datume na citytheater.si. Sašo. Citytheater.si, fantoščina predstava, pogledajte, drugače pa Instagram, Facebook, vse to, Sašo Stare, pogugli, se znaš uporabljati internet. Drugače ne bi bil tle, drugače ne bi tega poslušal na podcast appu ali pa na YouTube ogledal tega videa. Tako da, lej, znajdi se ta star. Hvala, ka si prišel. Hvala, hvala za povabilo. Hvala, ka si prišel, Aleš. Ja, hvala, ker... In ni za kaj, ker sem jaz tudi prišel. Se vidimo. Čau. Čau, čau, čau. Čau.